vedno sem vizionarsko sanjal o idejah, ki so se zdele drugim nemogoče. Meje se premikajo postopoma. Nekoč je bila magična stotica, jaz pa sem si zamislil polete nad 200 metrov in skupaj z bratom Ladotom sva skonstruirala največjo letalnico na svetu. Intuicija pa me še nadalje vodi k razvoju letalnice, na kateri bi lahko varno leteli do 300 metrov. Nenehno je potrebno ustvarjati. To ti daje moč, da premikaš meje. In ko premikaš meje, lahko postaneš legenda.